odgovornost na prihodnost našega planeta nosi vsak od nas. Kot odgovoren posameznik in tehnološki navdušenec sem imel željo prispevati k spremembam, ki so nujne za doseganje ogljično neutralne in trajnostne prihodnosti. Eden od mojih korakov k tem cilju je bil nakup električnega vozila, vendar so se pa pri tem pojavili tudi določeni izzivi, ki so me spodbudili k iskanju zanesljive rešitve. Cilj je bil omogočiti polnjenje avtomobila brez nevarnosti pregorelih glavnih varovalk in brez povečanja priključne moči. Poleg tega sem se želel izogniti večjim posegom in za postavitev postaje uporabiti obstoječo elektroinštalacijo. Kot idealen odgovor na moje potrebe se je izkazala polnilna postaja EV Link Home podjetja Schneider Electric, ki je tudi vodilna blagovna znamka v digitalni transformaciji upravljanja energije in avtomatizaciji. Postaja EV Link Home je opremljena z modulom za upravljanje obremenitve, ki zmanjša vpliv koničnih obremenitev in uravnava moč polnjenja. Sistem zagotavlja prilagajanje moči polnjenja glede na domačo porabo in tako preprečuje motnje v oskrbi drugih porabnikov med polnjenjem avtomobila. Ta modul je nameščen na glavnem električnem razdelilniku v hiši. Posebna prednost pa je to, da ni dodatnega komunikacijskega kabla, temveč komunikacija poteka preko napajalnih kablov. Poleg tehničnih rešitev, ki jih ponuja postaja, je bila njena montaža hitra in enostavna. Postaja EV Link Home je pripomogla k boljši uporabniški izkušnji in mi omogočila popoln izkoristek prednosti električnega vozila brez težav s polnjenjem.